Kaj? Denko igra Fortnite? To more biti božični čudež, dragi moji. Čau, si Denko, tle če ne. In slišal sem, da je prišel Lego Fortnite. In to je ful popularno. In ja, vidim, da 400 tavžnih ljudi to trenutno igra. Daj jim. Zdaj vem, jaz nisem velik pristaš Fortnite, ali... Mislim, nimam nič proti, ampak samo ni zame. Ampak ta Lego Fortnite mi dejansko zgleda fajn, vsaj ta single player survival mode. Zveni ko nekako Minecraft mešan z Breath of the Wild mogoče, kaj je slučajno Fortnite. Zakaj pa ne, dajmo narediti en svet pa pogledati, o čem sploh je to. Game mode, evo, dajmo survival kot pravi gamer. To, kaj je to, samo cover image, ja prav. Evo, tam je všeč, severni si. Seed, dejansko je ko Minecraft. Enemies, on, hunger, on, ja, vse te survival stvarce damo na on, ker smo hardcore gamerji. Pa nemo štartat. O, čekaj, lahko spremenim ime. Ne vem, vse ni važno. Ja, če si hajpen, stisni like in subscribe, se pa zvončka stisni. Opa, kjer je loading screen? Ja, pa poglej si Denko merch zdaj, decembra, še kolikor smo, je 10% popusta na vse artikli, tako da link je v opisu. Če si hočeš iti pogledat, imamo tudi Mobzilla dizajne, ajmo, puloverje, majce in še več. Da vedmo zdaj, kaj bo lepega tukaj za najt pa nerdit. In če ta video dobi tako ful podpore in lajko in to, mogoče lahko to spremenimo tudi kar v serijo. Ne vem, odvisno, če bo meni všeč, pa če bo vam všeč oziroma vas sploh zanimalo. O, la, kaj pa zdaj to? O, moj bog. Imamo epske vizuale. Wow, o. Dober dan, kdo si pa ti? A, to je NPC, okej, sem mislil, da je nek drug človek. A, kje sem? Kdo si ti? Kdo sem jaz? A, čekaj, jaz sem Cuddle Team Leader, vodja neke skupine. Fajn te je spoznati in ti si Denko. To mi je nekam znano. Mogoče si me videl na YouTube, kaj ti jaz vem. Še nikoli nisem bil v takem kraju, ampak se mi je odleglo, da smo skupaj prestali tle. Nemo se napraviti za vsak slučaj. Okej, okay. Treba nabrati les pa granit, a bo treba, se veš, boksati drevo, tako kot v določeni kockasti igri, kaj jo poznamo. Ja, prav, gremo vajbat. Leto, imamo inventar, jaz sem edini igralec v tem svetu, ker je single player. Aha, pa mapo imamo. To je nekaj, kar bi nujno rabili v Minecraftu, ena mapa. Ne taka, ka se oskrefta s papirjem, ampak taka, ka dejansko lahko vedno vidiš. Ka drugače se tako lahko zgubiš, če ne poznaš koordinat. Okej, kako se napa... O, okej. Okay. To je za preval, to je za gradit, dobro, skok. Kako se napada? Wow, s tem se napada, damn, jaz sem vajen s kvadratkom. Ali no, z X-om, odvisno, kjer je kontroler, maš. No ja, tukaj so piščanci, seveda je to prva stvar, kaj jo vidimo v tej igrci. Kaj je drugo, kako skrivni agenti? O, jajce sem dubil, ja hvala, dajmo še večjih pobožat. O, ba jaz sem lačen. Kaj je to? Gnojilo, zgleda, da sem pobral kakec od nečesa. Mogoče od piščancu. Kje se zgodi, če ga brcnem? O, ne, no, pridi sem. Ojoj. Okej, okay, a vidim podobnosti z Breath of the Wild in... Tešnimi takimi podobnimi. No, nisem še igral Breath of the Wild, ampak kolikor sem videl pač. Če ne, jaz sem ful dosti igral Lego igrce, ker sem bil manjši na PlayStationu 2. O, ubil sem ga. Upsi. Zakaj sem dobil T-Bone zrezek od piščanca, what? Ja, kot sem rekel, jaz sem ful igral Lego igrca, sploh Lego Batman, pa Lego Indiana Jones. In to na PlayStationu 2. Marsikdo od vas je premlad, da bi sploh vedel, da je to nekoč obstajalo. Oh. Lej, to majster je pajka ubil. Nice. Okej, tukaj bo kmalu noč. Jaz sem ves čas sem gledal settinge od igrce. Namesto preživeti. A se da drevo porušiti? Ne, okej, okay, to pa ni ko Minecraft pole. In ja, v glavnem, ker sem tako velik fan Lego igrc, sem rekel, da moram probati Lego Fortnite pol, sploh ka sem slišal, da je survival, single player. A verjetno boš, da pojem neki tek stvari, ne? A se da pojest... Oja, pojemo kar celo bučo, očitno. Nice. O, zdaj nisem več samo na enem srčku. To je kaj? To je nice. Dobro. Ja, še par teh berijev. Kaj je to, robida? Nice. O, začno je padat dež. No, dajmo zgraditi nekaj. Imamo campfire, rabim več lesa. A tukaj je les na tleh. Granit. Kar celo skalo poberemo, šr, zakaj pa ne. A še več kakcev. Piše, da je gnojilo, tako da očitno lahko farmamo v tej igri. O, kravice! Toliko jedno navi imam, kolik ču 5 gram, nastavicam grajne zapomnenja. To nam spomne na oni dancing polish kao mim. O ja, dajmo eno pobožat. Prosim, ne me nagačit z rogami. A je to sadika za bučo, to zeleno. Dobro, zdaj imam nekaj kamna in lesa. Kaj pravamo narediti campfire. In, oh, čakaj, tisto pod mojim heltom, tisto kaj modro in rdeče, tisto sklepam, da je temperatura. Sprej, moraš paziti, da ti ne rata preveč vroče ali pa mrz. Čakaj, jaz sem dobil mleko od krave.
sem jo pobožil in mi je kar cel tetrapak dala. No, najlepša hvala, to so najbolj prijazne in napredne kave. Kave? Krave vseh časov, ej. Ja, pa jaz še več robid. Vse raspberry je robida, ne se mi zdi. O, ovčke! Gej, ti mi daš volno, če te pobožem. Ne, ne bežat proč od mene, come on. Ne, no, bacekion, please. Moreš priti bolj mirno. Evo, prijem tako, kaj je želi, samo se sprehodim do nje. Tako, ja. Meee. Ja, dejansko mi je dala volno. Sem jo preveč grobo pobožil, sem po nesreči malo volne dol z nje spraskal, ups. I guess da zdaj poiščemo en kraj, ki bi lahko bil fajn za naš dom. O, moj bog, Pike. Pust me na meru, kje je tisti medved? Ja, tako dobesedno edina stvar, kaj je Fortnite, glede te igrce, so skini. Ja, smo že pretenjali, se jaz lahko spremenim skin, ali... O, čakaj, kaj, lahko gremo v nek stealth mode. In mraz mi ratava, to ni v redu. In zdaj je tema in se sponejo volkovi in ne vem kaj. O, kaj so tisto okostnjaki, leka se infajtajo. No, raj škoda mene napadajo. Medo, kje si? Strah me je. A lahko šprintam? O ja, lahko. A me kaj lovi, kaj je ta muzika? O ne. Oj, oj. Ja, dega, dega. Le to mašina, medved. Kaj bi jaz brez tebe? Na, dejmo zgradit campfire. Okej, tako, nice. Simple check, lahko zgradimo kučico. Malo me tudi na The Forest spominja. Kot verjetno veste, so mi zelo všeč survival igrse, tako da. Če to zmešaš še z Lego, potem ne moreš v dežju uporabljati crafting bench na dobu. Okej, pa baklo. Grill, žar. Rabim samo kamne za to. Zanimivo. No, vsaj mraznem ni toliko. In ne vem, ali ta ogen odganja pošasti, ali se samo nobena ni sponala nekaj blizu. O, pickaxe. A ja, te ja, ne morem. Ne morem v dežju. O, za sekiro sem dobil tudi recipe. To je cool. Ojo, nekaj sem slišal. O, ne. Medo, reši me. O, dobil sem kramp. Le to, spustil je kramp. Nice. Za pustolovščine rabiš dosti energije. Sebi kaj spekel, ampak ne znam. In skrbi me glede dežja. Dejmo najtel pa zgradit zavetje. Okej, rabo bom več lesa. Nice. O, tam je kostko. O, ne, vedel nas je. No, se bo gospod Medo, kaj je mašina, bo poskrbel za njega. Lej, to ni fair, kako močni smo. No, pojes nekaj robit. Dobro, dobili smo en bolj bogi kramp. Nemo si ga v inventar. Sklepam, da z njim lahko napada. Ja, piše attack. Okej, pa verjetno lahko kakve večje skale namajnaš. Pa bojš, da ne grem proč od ognja, ne? No, nemo naredit... O, čekaj, več teh tebov je. Rabim še malo več lesa. Ja, dejmo ga iti nabrat, ne? Dejansko kar uživam za začetek v tej igrci. Pač klasičen survival, se ne morem pritoževati nad tem. Zdaj je fajn, kaj imam dejansko orožje za se braniti. Kje je ti kostko? O! Pazi to. Leto, ko sem dober. O, ne, dva sta na men. Jerry referenca. Oj, oj, mraz je. O, ne, so ubivali piščance, ali... O, to je od volka meso, never mind. Sklepam, tudi krempel sem dobil. Medo, prhajam v težavah sem. A mrez mi je. Ajde, dej. To, mašina, Medo. Nemo preživeti noč, I guess. Zakaj mora biti dež? No, Medo, deva si praviti, kakšne srhljive zgodbe zdaj pre tabornem ognu. A si slišal tisto o neki stari demonski babici, ki ugrablja ljudi in jih ima v svoji hiši 5 dni? Ne? Pet si pogledat, kak gre ni video, pol. O, neho je padat dež. Bogovi so me uslišali. Zdaj vsaj mraz ne bo toliko. Ba je. Koliko je pisalo, da radim 13 lesa? Ta sound design mi je všeč, vse dela tak satisfying zvok. Si nisem mislil, da vam kdaj igral Fortnite, ampak... Vse, kar so rabili narediti, je survival single player izkušnja, pa da pritegnejo še nekoga, ko sem jaz, očitno. Lej to jama, to je pa res kot The Forest. Lej to gobe. O, ne! Pike je bil pod kamnom. Bejš ti, zakaj ima toliko helpa, se, Pike? A ne bi bilo dovolj, da stopim na njega. O, okej. Te gobe lahko pobe... Kaj bo ta zvok? Na, zgleda nič. Zgleda, tistih gob ne morem pobrati. Kaj pa to, lahko dobim les od tega. Verjetno lahko, samo ne s tem krampom. Inač, zdaj bom samo nabrati milijon kamna pa lesa, ne, pa gremo v bazo. Ki je še ni, samo ogen imamo. Pa delovno mizo, tako. Sredi ničesar. Kje ste mi krave? Lej, jooo. Nema pobožat. Mleko, prosim. Jo, najlepša hvala. Lej, samo prijazen moreš biti z njimi, pa ti kar dajo mleko, kar... Cel te trpak in vse, samo ne pozabiti pol vrš to embalažo, ko odpraviš. Okej, pa to? Neka razbitina. O, to zgleda, kot da je bila hiša nekoč. Oj, oj, ne, o ne, nek velik, grozen volk. Ne, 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 pust me, pust me. Lej, te bom, te bom. A, bežiš od mene. O, moj bok.
Au. O, to mu tako nič ni naredilo. Ne, zakaj se... Au, au, o ne. Zakaj se dođa? Zakaj so jih naredili pametne? To mi ni všeč. U, eksploziv. Kako vržem u njega? No to je močno falilo. Ja neč, dajmo zbežat, zbežat domov hitro. Oj, oj, začno je tulit. Če me lahko kdo reši, je to medo. Ne, pajek, pust me. Ua, preval. Zakaj še en? Toliko o mirnem nabiranju lesa in kamnu. E, toliko o temu. Ja, dajmo, granit. Hvala lepa. Ampak hej, granit je, granit je oranžen v Minecraftu. Kaj je zdi to? Ne, sem. Se vem, da prije v različnih barvah in oblikah. O, to je tudi neka porušena hiša. Kaj se je zgodilo v tem svetu? O, ne, ampak kar problem s temi pajki. O, avde kramp. O, dobro, se kako zmastim z rokami. O, to je kot Dark Souls. Samo da, no, ne nujno tako težko. Ha! Opa! Ja, ne se igrat z mano, pajki. Ok, v tej skrinji. O, imamo baklo. Dajmo vse vzeti. O, čekaj, pšenična stvar. Pšenična, ako se reče, sadika. Šer pa bom vzel to, tudi ta sod. Zakaj pa ne? Ok, kje smo pustili našega medvedjega prijatelja? O, tam je še ena razbitina. Kaj se zgodi, če jaz vržem? O, on je treba, da vržeš sod, lahko ga samo postaviš na tla. Sem hotel vršt v ovcom, a pol sem se odločil ne biti tako krut. Če oni meni ne škodijo, jaz tudi njim ne bom. Razen, če so piščanci. Alo, dobar dan, kaj smo že pri piščancih? Mrš proč. Mrš. Mrš. A, dej meso. Pa peresa. Sklepam, da rabiš zapuščice, ali kaj tazga. Koruza. Evo ti kukuruz. To, dej sem. Pa pšenica, pa... E, puščice, evo. Nice. O, tam je še en volk. Me ta Lego stil mi je tako všeč, vedno mi je bil. Škoda, da se Lego kocke ratale tako drage. Še sreča, da sem jih prerasil. Dobro, kje smo mi zdaj, kje... Zgaj ni označen na zemljevidu. O, ne, ne, ne. Nisem vel, da bom vrgu sod, če bom začel šprintat. Kaj za vraga? Bra, to pa ni cool. E, zakaj ti lebdiš? Okej. Okay. Je pozabil, kako se hodi, kaj bo tako šokiran. No, to je bila prva smrt. No, gremo nazaj po stvari. Vsaj najdu sem bazo. Hej, vsaj neki. E, toliko stvari sem imel na sebi. Okej, torej, če imaš sod v roki z eksplozivi, ne šprintat. A se razumemo. Tako kot če imaš škari ali pa nož, ne teč z njimi. Očitno to velja tudi za TNT sode. Kdo bi si mislil, ne? Na roke sem bil, čez ta gost sem šel, ne? Koliko je že dolg ta video? Se bojim, da ne bo tako eno uro dolg video, ka se ne morem ustaviti igrati to. O, vse vi verjetno se ne boste pritoževali, če bo eno uro dolg, ne? Rajš ko eno minuto. O, tam volk lovi kravo. Ja, rip, jaz zaščititi te ne morem, sorry. Še če imam orožje na sebi, je težko ubiti tista volka. Daro, kje smo? Napačno smer sem šel. Let's go. O, Tam smo bili, tisto prepoznam. Ja, okej, v pravo smer hodim. Ta mapa je tako nice, stari moj. O, se je Skybeam, kaj ti pokaže, kje je, ko nek beacon. A se lahko stvari respawnajo, če jih nepravočasno greš iskat, ali ni, ko v Minecraftu to. In kaj je tista ledena gora, se daj tja. To bi bilo full nice. Aha, to je vas moj les. Ali ne, tisto je les, kaj je verjetno eksplodiral, pa se je dropil. Dobro, zdaj imamo nazaj stvari, let's go. O, no, tukaj je meso pa stvari, kaj jih je volk pustil za sabo. Kaj ta volk ne je stvari, kaj jih ubije, a lovi za šport ali kaj? E, ta muzika je nice, taka ambientalna. A sem pripravljen zaiti v to jamo, ali to bojiš, da se pripraviš tako močno, tako v Sons of the Forest, ne? O, očitno gremo noter. O, ne. To je kot nek raid den ali neki. Ja, mislim, da lahko gremo nazaj domov, ker prijemo sem, kar bomo bolj pripravljeni, okej. Kam zdaj gremo, evo tja. A tukaj povsod meso leži na tleh. Volkovi so jedli. Ok, pa tam. Spet neka zgradba. Kar naprej me pajkeci lovijo. To ni v redu. Ok, kaj bo to? To je ko nek watchtower, nek nadzorni stolp. Ok. A to ima zaloge noter? Ne, samo dvigneš lahko. Zanimivo. Skrinja. O, noter je bakla. Ok, to mi ni všeč, da ti ne avtomatsko združi stvari. Moraš klikniti gumb za to. In gore ni nič. Carsko. O, čekaj, mogoče moraš nesti to stvar gor. A, evo, možgančki. Evo, pa tebe damo... Sem. Ne, to ni delilo. Ja, pa kje skrinja tam gor? Čaki malo. O, dobro, zdaj je šlo. O.
Kako prijem gor? Parkour, malo dženki, ampak prav... Dobro, dajmo to vrš dol, če bomo kdaj rabili. Vidimo, kaj je v tej skrinji. Pa dobro, neke dobro odpuščice. Nice. Imamo združiti stvari, imamo tudi sod z eksplozivije. Ow! Full damage obstaja tukaj. Zakaj so piščanci sem pritekli, a ne ponavadi zbežijo od hrupnih zvokov? Dobro, zgleda da... O, ta se je usral. Upsi. Zgleda, da sod z eksplozivi avtomatsko poči, če preveč trdno pristane. Se pravi tudi z višine, če ga prijetno lepo spustiš. Če pade previsoke, bo vse lih počil. Kar je logično, ne? Nitroglicerin pa to je v dinamitu. Kaj je zelo občutljiva stvar. Jaz si medo, doma sem, evo me. Vmes definitivno nisem umrl in se reinkarniral. Če, a si pol tehnično gledano budist v tej igrci, če se reinkarniraš? Medo, ali verjameš v Budo? Ha? A si ti tudi z otoka? O, bro, gleda sončni zahod, mogoče je budist. Kako se lahko še napravimo? O, nekaj je hotel povedati, ma pol ga je pajk zmotil. Vse zgodi, te razumem. Drevesa se spremenijo v opeke? What? Skrbi me za dež, dejmo narediti zavetišče. Ja, ja, prav, prav, okej, okej, štekam. No, lih zdaj prihaja spet noč, tako da. O, zdaj pa imamo les, evo ga. Ja, še redemo kar tukaj. No, dajmo štartati build, ne? O, toliko free builda še. Ali pa tudi ne. Tak. No, to je zanimiv build sistem. Dajmo to. En dober poden. Da nam ne bo mrazil noge. Pa to stvar. Yes, yes, yes. Pa to le. Tako je. Je še rabimo streho, ne bi bilo slabo, ne? Evo, streha. In še ta zid za na vrh. Da bo streha stala, I guess. Ne vem, zakaj toliko z kamna ali nečesa, čeprav smo samo les uporabljali. Ampak okej. Okay. A rabimo še kaj, ali... Evo to. Prav, da bo še malo lepše zgledalo, evo. Nice, zgradili smo. Nemamo še malo pojest. Zdaj lahko naredimo majhno skrinjo. A se da... demolišat... stvari. Ja, zgleda se da, okej. Okay. Mislim, da bo boljše, če to postavim sem noter, da bomo lahko to v dežju uporabljali, če to odkud deluje. Je to Village Square. Lahko vas zgradimo. Damn. Opa, postla, to je dejansko full nice. No, nemamo crafting bench najprej. Šer, dajmo ga sem. O, ne, nisem ga hotel udariti. Odemo si X-crafted. Evo pa pickaxe. Kaj je to? Bench upgrade? Zanimiv... Kaj jaz slišim volka? A ne, tebi je krulil želodec. Wow. To si me pa fajn trolil, stari moj. Odemo pojest meso? Ali se ga da spečit? O, zgleda, da je že spečeno. Pa jajce se tudi da pojest. In mleko. Sklepam, da ti te stvari dajo več hrane, ku recimo... robide. Aha, se piše, evo, jajce ti da 3, meso ti da 5, buča 5, mleko 3 in koruza 3. In se mi zdi, da robi, da ti da od 2, ne. O, čakaj, sem si dal v levo roko koruzo. O, to je cool. Dobro, zdaj lahko dual wieldamo, sekiro, ha, in koruzo za jest. Lahko hkrati koljemo, pa imamo malo za podzob. Okej, okay, kaj še imamo? Bakle? O, vijalke so tisto, niso bučna semena. Sadike. Dajmo poslo naredit. Lahko dam sem. Te bomo mogoče zarotirat, tako je. Ja, tako je, nice. Vse bomo sajnu, kaj pol se lahko respawnam tle, ali kaj? Dobro, očitno bomo zaspali tukaj, nice. Ali ne morem. Ali samo dobim energijo, ali kaj? Ne preskoči noči. Oj, okej. Naj bo. Ali lahko grill naredimo? Lumber mill. Cool. Dobro, dajmo najprej grill. O, imamo točno dovolj granita za to. Ali ga imamo še več, ne vem. V glavnem dejmo ga tako postaviti. Dejmo zežgati malo mesa pa... O, lahko spečemo koruzo pa jajca. Nice. Dejmo kar vse meso. Dobro, to se bo uporabljalo, a se lahko zežge, upam, da ne. Pa dobro, dejmo še koruzo. Ali lahko samo eno stvar naenkrat? A ne, lahko samo eno naenkrat. Okej, cool, bom počakal. Ko mi čakam, da dobim lock in puščice.
A napušči se že imam, spravi, blok še čakamo. Bom lahko snajpil nadalječ te bizgece. Bomo vedeli, kdo ima zdaj skill issue. Ok, daj je to meso. Dajmo še čoruzo. Yes. Pa verjetno rabim dati ven z offhanda, ne? Ok, pa tisto tam, se mi je zdelo, da nekaj dela zvok. Ej! Les. Kaj si ti? Potleš več koruze. Čaki malo, ej, čaki malo, kam ti greš in kaj si? Bro, počaki me. O. Ej! Kaj je volka zbudilo? Pridi sem. O ne, dva sta, to ni v redu. A te to vodi do te skrinje, ali kaj? Oh, ok, nice. A me še lovijo? Zgleda, da ne. Cool. Problemi so se razrešili sami od sebe. In dobil sem volno in pero. A, to je vse? Resno? To je vse? Prav. Veš kaj je prav? Ok, naj bo. Mrš ti, kaj je pa ta stvar? Jezus Kristus. Vejš, ti je kram. Oj, ta stvar me obstreljuje. Oj, ne, čakaj malo. Jaz rabim jest. Slepem da rabim kramp za to stvar demolišat. Ajde, prid sem. Nisi smešen. Tako nardu en damage več ko se kjera. Ho! O! Ne še volk, stari moj. O, se ta stvar ga je bočno poškodovala. Au, ne. Au. Oj. O. Damn, ta igra se je težka, stari moj, to je težko. O, samo sanje so bile. Ampak dejansko rabim iti iskat stvari. To ni v redu. A čekaj, zdaj bomo dejansko na zemljevidu imeli dom, ne? Ja, kaj imamo posto, to je cool. Vsaj neki, ne? No, gremo po hitrem postopku iskat stvari. Ajmo. Ja, bom na poti še malo lesa pobral in to. A ne, sej smo že tle, nice. Zgleda, da ni več nikjer teh volkov in kamnov. O, dobro, sem je naredil slugo, lej, demolišo je celo to stvar. Lahko vse poberemo materijale. Najlepša hvala in bejž nekam. Ali se ne vem, kjer mogoče me je volk ubil. V glavnem lahko se grejo solit in poprat in cimetat in paprikat. Kaj ima zdaj? Daj mi, kje? Meso? A tukaj je dobro, sem že mislil, da mi ga je volk pojedil. Equipment, kaj to si lahko narediš oklep ali? Evo, dajmo bučo v offhand. Bomo lahko jedli, kadar bomo rabili. Pa kje ima Sekira? Evo jo. Dejansko se ful zabavim v te igrci. Se nisem nikoli mislil, da bojo za Fortnite naredili nekaj tazga. Ej, peščanci, nekaj so začudeni, lej. Baka, baka! Mogoče so me že videli dvakrat umret, pa se sprašujejo, kako sem še živ. Magic? Jaz medo... Dejmo narediti vas? Okej, ja, zakaj pa ne. Še prej dam page to, čoruzo, evo. Nemo kar vse. Pražena koruza mi je dobra. Okej, medo, te bom poslušal pa naredil ta village square. Let's go. A je tukaj sploh fajn kraj za vas, ali bi išli kam drugam? O ne, po moje v redu. Dejmo tako mogoče na en hribek. Sem na vrte Agriča. Tak. Denko to va vas. O, lahko imamo, a ne, to je samo ikonca. Pa dobro, všeč mi je ta hiška, ne mu reči. Evo, village upgrades. Moramo prašati enega, ka nas obišče, če bi rad živel pri nas. Moč je v številih, bla bla, čredni nagon. Pa še, če bomo imeli cimre in sostanovalce, nam bi lahko pomagali z nabiranjem stvari. Ej, jaz sem za, veste, koliko imam rad Kelvina v Sons of the Forest. Zdaj lahko naredimo, fancy šmensi hiške. Nice. Jo, dajmo en double check nerdit. To zgleda cool. Lahko kar tukaj, bo ko neka vaška delavnica ali neki. Nemo začet build. Gremo tako, stebri. Ja, zgledajo kamniti, ampak spet so iz lesa z nekega razloga. Ali z opeka, ali z ne vem česa so te zidovi. Pa dobro, vse je plastika, kaj je Lego, no, če smo iskreni. To mi je toliko spominov prinese iz igranja z Lego kockami. Dobri časi so bili, ej. Kaj je bilo to tako 6-7 let nazaj? Ja, preprostejši dnevi. Kaj je še strejha? Param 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 barararam. Baram baram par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 
skočiti gor. O, čekaj, imamo snap mode, to je fajn vidjet. Evo. O, ni še konc. A, še na tej strani to, nice. Tak, tak. Pa imamo eno dvojno bajto, le to, moj strovena, stari moj. O! Lej ga tega! Ha, broma smučarsko masko. Raptor. Živo, tu je Raptor, evo me.
Fajn te je spoznat. Ja, tudi tebe je fajn spoznat. Toliko sem potoval, sem ful utrujen. Ta vas zgleda cool, za se malo ustavit. Ja, te kar. Fajn se je sprehajat, ma veš kaj je še bolj fajn. Med eno vas, kaj lahko rečeš dom. Preživeti z mano, bro. Oh, to bi bilo fajn. Ampak nima ste tega, kar hočem. Kaj ti hočeš? Ko hočeš gamerski setup, kaj imaš slušalke in mikrofon, vidim. A ne poslo bi rad. A, da, no, dajmo ti jo zrihtat. Ješ. Pam, pa, pam, pam, pa. Nimam dovolj lesa. Dajmo to spreme. Ojo, čaki, koruza se peče. Če se je zažgala, bom... Malček jezen. o ne, zgleda je cool. Nice. Ko fajn, prijazen ogen, ve kdaj se mora ustaviti, da se ne zažgejo stvari na njem. Ok, ja se da... Drevo zdaj. O, ja, veš, da se da. Ne vem, zakaj je viola in modre barve noter. I guess, da je to Fortnite logika. O, to je fajn, kad dobiš ful lesa. In pol še to lahko. Nice. Oho. Tako je fajn, kad imaš sekero. Dajmo še štor porušit. Ja, super. Malo me tudi na Stardew Valley spominja to sekanje dreves. Znači, ne bilo slabo, če bi kaj pojedel, ne? Malo buč. Boče so zdrave, ba je. No, gospod, dajmo ti poslu nardit. Mogoče je tukaj lahko ku nek hostel, motel za vizitorje. Evo, dajmo ti jo zgraditi tukaj. Tukaj je dost dreves, super vir lesa. Prej spad. Jo, prej spad, bro. Yes. Izvoli poslo. Ja, znači, počut se ko doma, majgaj. Da vidimo zdaj village report. A sem dober župan? Village rating? Bomo ku 5 zvezdic motel. Je pa gospod Medo. Ne skrbi, nisem pozabil na te. Dobro zate, si dobro v pustolovščinah. Imamo mnoga prijatelja, ful sem vesel. Da se pogovarjati z njim, če še nisi workstation. Ali pa, Spravi, lahko mu daš delo ali pa ga povabiš na pustolovščine, to bi bilo nice. Ja, dajmo narediti vas čim bolj lepo in udobno. Kaj pa ti, ko se imaš, si že naveličan. Vaša vas je odlična. Ej, lepo slišati. Ja, dajmo ti službo. Mogoče, v bistvu lahko gremo za začetek raziskovat. O ja, meč ima, to je cool. Čekaj, dajmo mogoče še en ta campfire postaviti. Tako tukaj, da imamo malo svetlobe. Pravzaprav veš kaj, mislim, da bom tukaj zaključil ta video, tako da če hočete, da to rata serija, ej, jaz sem za, jaz ful uživam v tem, stisnite like, če to hočete vidjeti, pa subscribe in zvončka za stojnje, pa si obveščen, ko je nov video. In pogled si merch, decembra, ko sem rekel, še 10% popusta na vse izdelke, tako da hitro si pet pogleda, če še nisi. Spletna stran je v opisu. In ja, lepo smetno salato pojete, vem, ko igra Fortnite, what? Ja, se vidimo. Adios!